Hej, hej, spet imamo en hiter kosil. Ampak tak kosil je res najhitrejši. Glavno, delali bomo krompir, to delam samo, kadar res nimam cajta. Imam 10 minut cajta, da pač pojem. Naredim takole. Sladek krompir. Malo ga našpikamo zato, ker ga bomo dal na topel. Evo, ga daš noter. A ja, evo pa polnilc. Še trebam počakati. Baterija dol padla nekamor, ker nadaljujemo. 7 minut. Je 2 minut, 7 minut tega, kaj pa. Ej, se res, gremo mi naprej. Naprej gremo delati. Kaj še dodatno rabimo? Rabimo grški jogurt, ali pa kislo smetano. Rabimo tuno, ki damo noter koruzico lepo, pa fižolčka, pa korenček, ali pa se s kakšnem maretom zmeniš, ki ima to že zmešano. To je to. Kavo lahko naredim? Kaj začne delati, obrnemo okoli. Približno polovica je to. Evo, že! 1, 2, 3, 7. Kaj mehak ga ven daš? Zajmo nož. Prerežemo. Da vidi to. Daš takole malo narazen. Zajmeš grški jogurt. Daš takole. Zajmeš tole mešanc od Mareta. Ali kogarkoli. Evo, to je to. To se lahko skupaš v bistvu, če imaš mikrovlovko na šihto, če imaš kjerkoli. En, dva, tri, pike boka. Notar daš kar pa še, lahko daš slanino, lahko daš čokolado po bananom za izmene. In pol v praksi sem takole. Daš narazen. Zdokon. Evo, čarovno prašek. Vse je dobro in to je to. Ksilo vizije na mizi. Igre pa jesmo, hajde. Kaj ste še kaj, konc je? Vedu. Jaz je konca.